Samuel Lukas in Aleš Klinar, zelo zanimiva kombinacija. Kje sta se pa vidva našla? Midva sta se našla že pred 15 leti, ko smo se spoznali, ko je Samuel prišel mečken nazaj v nam pogledat, pol je spet šel v tujino in 15 let je trajalo, da smo se končno našla in našla čas, da v bistvu naredimo en fajn projekt. Štartali smo tudi zdaj s to EMO, mislim, da bo kar fajn zadeva, da nama dobro gre ta sodelovanje. Mal je dolg trajalo, ampak bo pa zdaj toliko bolj plodno, tako da računamo nekje jesen, da bo njegova plošča že pripravljena in mislim, da bo pokazal svoje kvalitete. Predvsem sem vesel, da imamo enega fajn moškega vokalista, tudi lepega fanta, da ne bo pomote, jaz imam rad ženske, ampak ja. tako da v bistvu vse laufa. Kot vidim, smo pred bifejem, se pravi, da smo suvereni in čakamo zdaj na ta veliki spektakel. Samuel, generalka je v bistvu končana, kakšni so občutki, zdaj se bliža samo še tisti pomembni veliki finale, trema, nervoza? Ja, ni nervoza, ne, sam moramo spiti recimo dva kozarčka, pa bo super. to vsi po moje, vsi se zanimajo. Zdaj, v povezavi s tabo sem zasedil vzdelek Slovenski toše, če se ne motim. Jaz bi prosil, da v bistvu to Slovenski toše ne uporabi nihče več, ker jaz cenim tega človeka, kot on je edini in mislim, da takega ne moreš in ne rabiš, ne smeš kopirati, ker to je pač eden človek, ki je bil in tak vokal ni ga. Se ti zdi nevarno povezovanje z človekom, ki v bistvu okoli katerega se je nastal pravi kult oboževalcev? V bistvu nevarno je pač, mislim, nevarno, meni ni fajn. Spolska tla. Ja, ni mi fajn, ne to. S takim človekom je super, da te nekdo primerja, ne, ampak ni to fair do nekoga, ki je delal tako, pač se potrudi in je naredil dosti v življenju. Pač smo ga zgubili, nažalost, ampak ga ni takega več. Zdaj, jaz imam, ne vem zakaj, ampak imam strašno močen občutek, da te danes čaka zmaga. Ja, kako jo boš poslavil, če je slučajno? Ne bi o tem govoril, ker jaz pač ne razmišljam o tem. Želim pa, da bi me folk spoznal. To je vse. Moj cilj je tak, ko sem se vrnil nazaj domov toliko let iz tujine. Sem bil v tujini toliko časa in mislim, da je edina moja, je dobro se odrezati folk. Upam, da bo glasoval dosti za me, hvala Bogu, ne. Pač, da naredim nek vtis na ljudstvo, ker bom, mislim, da od zdaj naprej delal samo v Sloveniji, ne. Jo, so srečo v tem. Hvala lepa. Najlepša hvala.